Ribič Pepe morda res poznam številne skrivnosti. Ampak se pogosto zmedem, saj se ne znajdem najbolje, ko zaidem v težave, a ne? Raj, dobro, podleče se isto. Ronja! Pepe, si pozabil na prometno varnost! Kaj je? Se bojiš čez? Ja, pa ti sploh veš, da se otroci do 10. leta ne smejo sami vključevati v promet. Pepe, zdaj povzemi zalet in počakaj. Počakam na kaj? Ja, da se prižge zelena. Potem pa me samo čo porini čez. Čaka! Ja se tepči skisal! Šagonja, čas imam občutek, da te tvoji možgani... Hočejo spraviti na drugi svet? Nahecala sem vaju. Kakšni dolgočasni puščobi sta. Jože, nisem puščoba.